5, 6, 7 je. Mislil sem, če ga lahko peljem malo na sprehod. Kako je pa star? Ne vem, sem ga dobil iz zavetišča. Halo. Dobar dan. Oprostite, gospod. Bi vas lahko ustavil za čenjutek. Ja. Samo zanima me, če ste kje videli Vučkovte. Kvače sem videl? Jaz sem staršina Baldwin, on pa je staršina Wood. Kako? Wood? Wood, ja. Yeah. Gospod, oprostite. Mene zanima. Kako imata sporočilo za me? Vučka! Rada bi vam sporočila nekaj lepega. Kaj boste spili? Govorite slovensko, pijete pa ne slovensko. Slovenija!